Dober dan, Tanja, ne? Ja. In Nikola. Ja. Ja. Vi ste poklicala in ste rekla, da prijeta. Zdaj ste tukaj. Poslušam, zakaj gre. Kdo bo? Kdo bo začel? Ok, sej pravzaprav prihajamo, ker se nekako ne znajdemo več doma. Prihajamo pravzaprav po enem hudem dogodku, ki je precej spremenil, kako funkcioniramo kot družina. Enih pol leta nazaj sva midva s hčerko imela eno prometno nesrečo. Z večer, ko smo se vračali z enega dogodka in žal zaradi moje nepazljivosti v prometu je po tej nesreči vse hčera je živa, ampak ostala je v invalidskem vozičku. Zdaj pravzaprav sama še v redu, ampak doma od tistega dogodka naprej stvari grejo samo na slabše. Vse je doma narobe, saj se oba trudiva, ampak jaz osebno ne morem iti čez tisto, kar se je zgodilo. Nikakor ne najdem pri sebi neke moči, da grem čez to. Doma se vse teže razumeva. Jaz imam občutek, da načeloma midva nimava skoraj nič več skupnega. Tanja se je dala v skrb za hčero zdaj, načeloma se zdaj sam z njo ukvarja. Do zdaj nama ni uspelo se nekako zmeniti na nek način, da bi začeli stvari laufati. Ne vem, kot bi živela vsak v svojem svetu doma, čisto ločeno. No, torej, koliko sta vidva skupaj že? Več kot 20 let. 20 let. In imate to eno hčero, imate še otrok? 2 hčeri imamo. Koliko ste stari? Ena je 9, ena je 5. Mlajša je poškodovana. Ta mlajša pa poškodovana. Torej pravite, da se stvari so se začele spreminjati od takrat, ko ste... Kako te spremembe izgledajo? Kaj se je spremenilo konkretno? Recimo, kaj bi vi rekli? Jaz imam občutek, kako da je dobesedno nekdo bombo vrgel na naše življenje. Jaz imam občutek, da sem jaz tisti, ki je vrgel to bombo. No, jaz bi enega in drugega poslušala rada, tako da zdaj, kot Tanja, vi ste že rekel, ne, sem razumela to. Mogoče mi je najhujše od tega, da že prej, ko je bil udeleženec prometa, sem vedno imela neke pripombe in zdaj, ko se res dejanskega nekaj takega zgodilo, pa s tako žrtvo ne morem čez to. Imam močne občutke, še vedno jezna sem, da na nek način ne vem, a sploh lahko mu oprostim, da ni bil pazljiv, s tem se ukvarjam. To je ena stvar. In spet rada bi, da funkcionirala kot mož pa žena. Nočeva uničiti družino. Rada bi, oba bi rada, da ostanemo mi 4 še vedno. Sam bi rada, da na nek bolj kvaliteten način živim to družinsko življenje. Ok, skrbim za hčero še vedno. A se sploh lahko sprijaznim s tem, kako je poškodovana, ampak nočem biti z drugim moškim, nočem ga pustiti, istočasno pa se ne vklapa. Torej, vi dva sta odločna, da želita skupaj ostati?
Ja. Ja. In vidite, da na tak način, kot zdaj živite, to ne pelje v to smer, ne? Definitivno ne. Imam prav? Jaz furam svojo špuro, on svojo. Jaz ga vidim kot nekoga, ki ima močne občutke krivde, jaz pa vidim sebe kot nekoga, ki, ne vem, rihta stvari in skrbi, da navzven vse izgleda fajn in prav, v bistvu pa se ne počutim pomirjeno. Jaz tudi imam občutek, da se trudim doma, samo ona nič kaj dobrega ne vidi v tem. Karkoli jaz naredim, nekako ni... Ni ta pravo, mislite? Ja, sploh ni ta pravo. No, veste kaj, tako jaz razumem, da se v bistvu v teh zadnjih 5 mesecih, da se je zgodila ena precejšnja sprememba v vašem življenju, ne? Sprememba je, ne, mislim, in zdaj vsaka sprememba, ki pride, mislim, ki se zgodi, nekako moramo se z njo nekako uskladiti, ne. In ponavadi je tako, da na isti način, kot smo furali do zdaj, ne, v novih okoliščinah, težko furamo naprej, ne. Ponavadi je tako, spremembe v bistvu od nas, spremembe okoliščin od nas terjajo v bistvu določene spremembe, ne, in v bistvu spremembe so se zgodile pri vas, ne. No, okoliščine, ko so se spremenile, tudi vi ste spremenili svoja vedenja in ste se začeli z temi okoliščinami nekako usklajevati, vendar nekako ne v svoj prid, ne, ampak nekako proti sebi. Ja, trudiva se, pa se nikakor ne ujameva vse. Ja, verjamem, ja. No, jaz verjamem, ampak vse, kar delata v bistvu in to vse, kar se dogaja, v bistvu jaz bi rekla, da je to zaradi tega, ker se poskušate nekako uskladiti z novimi okoliščinami. To so ene stvari, na katere do zdaj niste bili navajeni. Ampak to, kako se usklajujete, v bistvu to ni v vašo korist, ne, v vajino korist, pa niti v korist družine. No, jaz bom rekla, zakaj jaz mislim, da je tako, ne. Zakaj ni v korist, ne. In sicer jaz nekako verjamem, da ljudje v bistvu karkoli počnemo, vedno delamo nekaj zase, ne. Tudi to, da malo kriviš moža, tudi to je en poskus v bistvu, da narediš nekaj dobrega. Ne delaš to zato, da bi ga odgnala od sebe, ne. Mislim, ampak ta del, ki me zelo tudi obremenjuje, no, kakšno sporočilo dajemo sploh otrokoma, ne? Ja. Ker že odprej imam to izkušnjo, ne, da sem jaz vedno bila tista, ki se jezi, ki nikoli ni bila zadovoljna, ne, spet je nekdo drug kriv, ne, zdaj pa res dejansko imam občutek, da moram odigrati, ne, odglumiti, ne, da je vse cool in da lahko nadaljujemo svoja življenja in da se mama in ata še vedno imata rada in v bistvu pa ni tako, ne, mislim. Ja, temu jaz rečem, Tanja, najprej smo bili mi, potem so prišli otroci, ne. In vedno, mislim, v bistvu družina se ohrani samo takrat, če imamo to ozaveščeno, da smo najprej bili mi, da so bolj prišli otroci in da če to ohranjamo na tak način, ko mi ustvarjamo potem kot par neke okoliščine, v katerih naši otroci odraščajo in če smo mi dobro, mislim, če mi dva funkcionirava, potem pa lahko nudiva boljše svojim otrokom. Mi dva ne funkcionirava. Ja, tudi delati se ne... Ja, tako če... To ne gre. Ja, jaz vem, da vi nekako komaj čakate, da bi nekaj izvedeli, da bi uspelo, ne, ampak jaz bom mogla malo razložiti najprej, kaj mislim, ne, potem boste videli. V resnici, to, kar jaz verjamem, je, da ljudje se ne znajdejo oziroma da potem izbirajo taka vedenja, ki ne koristijo, ki jim ne koristijo in ne prispevajo k temu, kar bi radi, zaradi tega, ker nekako doživljajo, da niso oni v bistvu tisti, ki upravljajo z svojimi življenji, z tem, kar počenjajo, ampak da so okoliščine tiste,
ki definirajo to, kar počenjajo. Da drugi ljudje, no, malo gledamo drugega, ne? Zato, ker si to naredil, se jaz tako počutim. Če ti tega ne bi naredil, jaz se ne bi tako obnašala. In obratno, ne? Ampak ne, okoliščina je takšna, da se ne Ja, jaz sem rekla, da je spremenjena, ne? Zdaj v bistvu okoliščine so, ne? To so dejstva, ne? Nesreča se je zgodila in jaz verjamem, da nihče si tega ni želel, ne? Tudi Nikola si ni želel, da se to zgodi. In v bistvu, da bi, če bi lahko, verjamem tudi, da bi vi to malo zredirali, če bi se to dalo zredirati. Vendar se nažalost tega ne da zredirati. Ne? Tako da okoliščine so, ampak zdaj, kako jih mi razlagamo, kako jih mi tolmačimo, to niso več okoliščine, to ni nihče drugi. Ta proces se dogaja v naši glavi. Ne? Mi smo probali se razlagati drugače okoliščine, pa... Ne morate razlagati... ni šlo. Mislim, razlagati drugače, težko bomo rekli, da se nekaj ni zgodilo, kar se je zgodilo. Ne? Ampak zdaj v resnici, to se je zgodilo v enem trenutku. Ne? In ta trenutek je... Ta okoliščina, da je hčera v invalidskem vozičku in da vemo, kako je do tega prišlo. In ne moremo te okoliščine narediti nekaj dobrega. Ker je to slaba okoliščina. No, jaz bom pa nekaj drugega rekla tukaj. Ponavadi v resnici nas ene taki dogodki še bolj povežejo. Dejstvo je, da vaju ni tako povezano. Ko so kakšne grožnje od zunaj, ponavadi se mi nekako stisnemo skupaj, ne? Ampak tukaj se to ni zgodilo, ne? Kako to, da se ni to zgodilo tukaj? Mogoče zato, ker to grožnjo ne doživljam kot nekaj, ki je od zunaj, ne, ampak je ta grožnja. Ja, se to je... Njega doživljam. Ja. To ste vi ste njemu dala, ne, vi ste njega v bistvu doživela kot grožnjo. To je nekaj, kar sem jaz naredil, Ja. Vi ste naredili nesrečo. Nesreča se je zgodila pred, rekli ste, pol leta in je ostala v tem trenutku, ko se je zgodila in ni šla nikamor. Vse od takrat do zdaj ste pač dodali ste vrednost temu, kar se je zgodilo iz vaše perspektive. Ne? Dodajamo ljudje tako kot... Mislim, nihče ne dodaja namesto nas, to hočem, kako smo se, to pravim, da smo si razlagali, ne. Kako si razlagamo, tako nam je, ne. V bistvu, vi ste malo to nesrečo še podaljšali, ta nesreča zdaj traja že 6 mesecev, ne. Na tak način. Če bi to nesrečo povzročil nekdo drug, bi popolnoma upravičeno bila jezna do te druge osebe in zahtevala, da gre v zapor in da plača kazen na kakršenkoli način. Ne? In ko to naredi tvoj mož, oče tvojega otroka, nimam potrebo, da ga pošljem v zapor, ne? Ampak A se vam zdi, Tanja, da plačata kazno oba? Vse plačujemo, vsi 4 jo plačamo. Ja, torej, je kakšen smisel v tem, je kakšen namen temu, kaj imate od tega, recimo, kaj je dobrega v tem? Jaz ne vidim nič dobrega. Ja, ampak kar naprej vztrajate v tem. V čem? V tem, da ne vidite nič dobrega. Da vztrajate v tem, da je nesrečo ste podaljšali in ste jo sem pripeljali. In ste kar naprej nesrečni, ne? A je kaj v tej situaciji dobrega sploh? To, da je preživela? Da je živa. Ja, vidiš. Ampak niste začeli iz tega. Hvala Bogu, da je preživela. Bi lahko bil mrtev tudi Nikola. In tudi ona ne bi preživela. V bistvu, a veste, naš pogled na stvari je naš pogled. Ne? Odvisno je, kako gledamo. No? Nihče ne odloča o tem. Ne? Sem to, da se tolažiš, da bi lahko bilo še hujše. Tak se mi, mislim, da se gre tolažiti, on je pa izgubil otroka, pa bodi hvaležna, ne, ti ga še imaš. Vse sem hvaležna, ampak...
Ja, mislim. Ne dovolj hvaležna, ne. Zase. Mislim, da to Komu hvaležna? Jaz, ja. Bogu, nikoli, komu? Ja. Mislim, ne, nisem hvaležna za to situacijo. Mi smo v bistvu hvaležni ali nehvaležni smo sebi v glavnem. Ne. Ker ta hvaležnost ali pa nehvaležnost, ki jo čutimo in ki jo razvijamo, pravzaprav gebira nas. Ne. Vi sama sebi škodujete. Ko razmišljate na tak način, to je osnovno. Potem s tem, v bistvu, ko se obrnete na svojega moža, v bistvu škodujete tudi svojemu zakonu. Vi ste zbrali tega človeka, s tem človekom ste naredila družino. Ne. Vi hočete ostati v tem zakonu. V bistvu, sama sebi škodujete. Pustimo njega, mislim. In je tako, ne? Med vami je ena taka meja. Ne morete drugemu določiti, kaj bo mislil ali pa kaj bo delal. Ja, sem zato celo razmišljala o tem, če bi mi dva šla narazen, da jaz to svojo špuro nadaljujem sama. Ne? Kaj, s tem, da pač to špuro nadaljujete sama, ste prej rekla, da v bistvu ste razmišljala, kakšno sporočilo pošiljate. Kakšno sporočilo pošiljate zdaj in kakšno sporočilo bi poslala v bistvu, če bi šla narazen? Če bi šla narazen, bi pošiljala sporočilo, da ga ne sprejemam, da nočem biti del njegovega življenja, da... Kaj pa hčera? Kaj? Kaj pa hčera? Kakšno sporočilo njej? Ja, prav njej, ne. Mislim, za otroke, ne. Vse smo se mi o tem vmes pogovorili, ne, in smo zaključili, da nima noben od naju idejo, da bi šel vsak za sebe. Saj to prav zaradi otrok, med ostalim... Mislim. Zdaj pa na tega človeka, če na tega človeka gledate skozi v bistvu to nesrečo, ki se je zgodila, to je ena možnost. Če gledate tega človeka skozi v bistvu tisto, kar ste videla takrat, ko ste se odločila poročiti s njim, to je druga možnost. Če gledate nasploh tega človeka v skladu z kriteriji, ki pač jih imate nekako za človeka, s katerim si želite deliti življenje in imeti družino, to je pač tretja možnost. Jaz pravim, da je tisto, kar je odločilnega pomena za naš pogled, je, iz katerega zornega kota gledamo, katero pozicijo zavzamemo in odkot gledamo na določeno stvar. Ne? In vi oba gledata drug na drugega in na svojo družino iz perspektive nesreče, ki se je zgodila pred 6 meseci. In dokler gledate na tak način, bojim se, da kakšne take epohalne stvari ne bojo prišle na misel vam, ki vas bojo združile. Kako pogledati na družino, na družinsko sliko, ki je prej bila drugačna, zdaj pa je hčera v vozičku. Kakšen zorni kot zavzeti, da... Torej, če gledate družino, pa potem gledate družino iz fokusa vozička. Iz pozicije vozička, če gledate družino, potem družina zgleda, ampak kaj je družina, ne, mislim, kaj je to? Jaz tudi, ko nikolo probam gledati iz te druge perspektive, ne, pač, tako je, ne, ampak potem spet vidim človeka, ki se toliko žre, ki ni isti, kot je bil pred tem, ne, mislim... Vse se trudim, pa ne gre. Kaj ne gre? Da sem isti kot prej. Jaz pogosto to slišim, da bi ljudje radi bili taki, kot so bili prej, ampak jaz nisem danes to, kar sem bila včeraj. Nikoli nismo to, kot smo bili prej. Ne. Ampak tisto, kar sem zdaj, ni v redu. Ja, vi ste tisto, kar ste nekako izbral biti. Ne. Nihče drugi se ne obnaša namesto vas v tej situaciji. Obnašate se tako, kot nekako, vi ste režiser tega filma in glavni igralec, ko gre za vaše življenje. In enako je tako na drugi strani. Režiserka svojega filma in glavna igralka ste vi, ne? Ni Nikola. Ne? Če gledate na njega, potem postane on režiser in glavni igralec vašega filma in obratno.
In mislim, dokler je tako, nimamo občutka, da upravljamo za svojim življenjem, da lahko karkoli naredimo, kot da bi nas nekdo silil, da bi delali to, kar delamo. Pa nas nihče ne sili. Takrat, ko se mu probam približati, potem pa se ukvarjamo z občutki njegove krivde. Aha. Se terapira tega ali kaj? Svetovanja drug drugemu. No, evo, vem, da to ne more nas biti, zato smo tudi prišli. No, evo, jaz to sem hotela povedati. Dobro je, da ste tukaj. Ta del zgodbe bomo tukaj reševali, če se strinjate. Drug del zgodbe, prosim, Saj ne gre, vem, da ne, se vidite, da ne gre. Ampak zdaj, ta drug del zgodbe, v bistvu pa boste reševala vidva, to, kar jaz ne morem. Jaz določene stvari ne morem in se ne vmešavam. Ampak to, kar je zelo pomembno, da nekako, ko pogledamo nase, da se vprašamo. Mislim, mi govorimo recimo o zakonu kot neki celoti v resnici. Se vsakdo vpraša, kakšen sem jaz. Kateri del zgodbe vi lahko rešujete, katerega pa ne, tega nisem razumela. Tistega, ko se vi hočete nikoli približati, ta del zgodbe jaz ne morem reševati. Ampak, ko govorimo o občutkih krivde, o tem se lahko zgovarjamo in to skupaj rešujemo. To sem hotela povedati. To, ko se približate, da ne bi padli takoj v svetovanje drugega in razčiščevanje stvari, za katere nista vidva pristojna zgleda, oziroma nimate dovolj potencijala, da bi to reševali. Ampak vi imate ogromno potencijala, da se povežete. Vi točno veste, oba veste, kako je to, mislim, kako se približa človeku. In recimo tako, če se vprašamo, kakšna žena sem jaz temu možu, in če se vprašam, kakšen mož sem jaz tej ženi, kaj počenjam, kakšen vtis puščam, a sem jaz taka okoliščina za to ženo, kot želim biti, mislim, a jaz to hočem in obratno. Jaz sem se trudil, pa razen tega, da sem mogel iti čez sebe, je ona skoro bila nezadovoljna. Saj karkoli sem jaz naredil. Zdaj, če se strinjate, bomo naredili eno črto, pa bomo rekli, do zdaj je bilo tako, od zdaj se pogovarjamo in od zdaj bomo šli v eno drugo smer. To, kar ste do zdaj počenjala, vidva sta delala kontra sebi. Jaz sem tukaj, bom rekla, tako ena taka varovalka, da od zdaj, ko boste delala, da ne boste delala kontra sebi, oziroma da boste razumela, kar počenjata in da boste potem v skladu s tem razumevanjem ravnala. Če ste za to, mislim. Ker to je zdaj mogoče eno malo drugo razumevanje kot tisto, kar ste ga gojila do zdaj. In tisto, kar jaz sem prepričana, vi mogoče se ne znate pogovarjati o občutkih krivde in o teh stvareh, ki se tukaj pogovarjamo, ampak vidva zagotovo ste točno vedela, kako se povezati, ker drugače se ne bi nikoli poročila. Vi imate vse na razpolago, kar je potrebno enemu paru, da se poveže. Da je pa potrebno v bistvu to, kar imate v svojem potencialu, dati v funkcijo. Vi ste pa zdaj razvili ena nova vedenja, ki niste imeli prej, in zdaj ste vso energijo in čas usmerili v ta nova vedenja. Mogoče malo starih ne bi bilo, včasih prepisovati nič ni slabega. Mogoče res, jaz imam občutek, da prej smo imeli nekako kot družino v zakonu dobre in slabe trenutke. Zdaj pa se je spremenilo na način, da so samo ti slabi trenutki. Ne mislim, da je veliko novega, saj je čisto drugače, ampak vse te neke stare stvari, ki niso bile prej v redu, poleg dobrih, zdaj so samo te nekako poudarjene. Jaz mislim, da je to normalno. Če se mi fokusiramo v nekaj, kar je slabega za nas, potem samo slabo iz tega ratuje. Potem se samo dodaja še olje na ogenj in se stvari samo slabše. Jaz bi mogoče tukaj naredila eno tako ločnico med vami kot parom. Vidva sta par in ko sta se združila, sta bila takrat ljubimca in prijatelja. In šele potem ste postala starša. In ko včasih ljudje zelo to mešajo,
Mislim, normalno, da mešajo, ko pridejo otroci, postanemo družina, ampak še vedno je par osnova v bistvu te družine. In če sta tista ljubimca in prijatelja živa in če delata na tem, potem ta družina cveti. Če pozabita ta ljubimca in prijatelja na to, kar sta ona dva v resnici in kar morate ostati, potem tudi družina trpi. Tudi starševski odnos trpi zaradi tega. Vidva nista starša. Samo en del sta starša. Osnova vaše družine je vaš partnerski odnos. Torej, ljubica in prijateljica in ljubimac in prijatelj. In če jaz vprašam, kje so ti zdaj tukaj v vajnemu zakonu? Kje sta se skrila? Mi smo se tudi prej večkrat pogovarjali o tem, a se strinjaš, imamo v spominu, da sta oba bila istega mnenja, da v bistvu, kadar imamo otroke, da mi je takšno življenje bolj popolno, kot je bilo prej, ko sva bila sama midva kot par. Ja, seveda, da ja. Jaz nimam potrebe razmišljati o tem življenju, kak je bilo pred otroci. Ja, Tanja, jaz to razumem. Otroke imamo takrat, ko se vrnem nazaj, mislim, to mi je bilo čisto brezvezno obdobje življenja. Vse takrat ni bilo. Ni bilo čisto brezveze, ker drugače ne bi v bistvu... Ja, z otroki je nadgrajeno v tem pozitivnem smislu. Tako. Želim, da to ostane. Ja, tako, ampak kot vidite... Nočem samo njega. Seveda, ampak zato, ker so nam otroci najbolj pomembni na koncu našemu življenju, ko enkrat jih imamo. Zato pač morava zelo, zelo veliko vložiti v to prvo, kar je bila baza tega. In jaz mislim, da ljudje ponavadi to spustijo in pozabijo in tako rečejo. Mene ne zanima tisto, kar je bilo prej, ampak tisto je v bistvu osnova vaše družine. Če pa se ne vrne to, ta prvo, ker iz tega, kakšno sporočilo recimo mislite, da bi poslali svojim otrokom kot ljubimca in prijatelja? Kakšno bi bilo sporočilo? Vse dobro sporočilo, vse to je nekaj, kar bi... Kaj bi lahko videli? Tisto, kar ne znamo zdaj. Jaz sem prepričana, da točno znate, samo ste to dali v drugi plan. Zdaj ste se fokusirali na neko novo vedenje, ki sta ga razvila kot starša, ker tukaj se vse suče okrog otroka trenutno. Kot mama in oče v bistvu ste tukaj na tej nesreči in na tej spremembi, ki je bila za vas boleča, v bistvu razvila ena vedenja, s katerimi kontaminirate svoj odnos, uničujemo družino. Mislim, jaz moram biti poštena in bom rekla, če nadaljujete na tak način, potem mislim, je samo vprašanje časa, ko boste šli na sodišče. To pa ne želite. Torej, če hočete ostati skupaj, potem pa se morate spomniti tega, ker že vladate, mislim, vladate te stvari. Ja, mislim, tako kot ideja je fajn slišati, ko se vrnem v realnost. Kako zdaj doma življenje zgleda? Poskušam biti prijatelj. Jaz tudi spet imela potrebo po Nikoli. In trenutno je ne čutim. Trenutno bom rekla tako, vi rečete ne čutim, jaz bom rekla trenutno to, kar govorite, v bistvu te privira vašo potrebo. S tem sama sebe onemogočate, da bi čutila potrebo. Na tak način, ko gledate na svojega partnera, ne morete imeti potrebe. Iz tega zornega kota, torej iz zornega kota, iz katerega zdaj gledate, ne boste razvila potrebo. Ampak
Na kakšen način pa jo, da si kot mantro ponavljam. Ne. Rada te imam. Ne, Mislim, da te... Mislim, to lahko... Pridi do te, mislim, priditi, no, kako si to ustvariti? Ja, v tem odnosu bom rekla, Tanja, v tem odnosu niste samo mama, ne. Zdaj, ko jaz vas poslušam, ne, kaj govorite, ne, bom rekla, slišim tako, da pač imate idejo, da je mogoče spremeniti nekaj, kar ni mogoče spremeniti. In da to poskušate nenehno poskušate. In zdaj, če bi dala naslov vašemu vedenju, bi rekla, to je mama, ne. Mama vzgojiteljica. Mame vzgojiteljice to poskušajo, mame vzgojiteljice delajo na tak način, ne. In dokler ste mama, je pač to zelo težko, ne. V zakonu nismo, mi imamo tudi, razvili smo tudi vedenja iz različnih vlog, ne, ampak materinska vloga ni tista, ki nas pripelje skupaj. Mi se zaradi materinske vloge ali pa očetovske ne poročimo, ne. Niste se poročili zaradi tega, ker ste bila mama in ker ste hotela vzgajati tega tipa. Zdaj imam to vlogo. Ja, jo imate, ja, ampak jo potem morate prakticirati na otrocih, ne pa na možu. Vi dva funkcionirata kot mama in očka, zdaj trenutno, ne. Iz nekih, bom rekla, prepričanj, da je možno, kar ni možno, da je možno spremeniti vedenje drug drugega in potem bi tako malo, kako vas doživljam, ne, malo si žrtev, ne, tega, kar se dogaja, malo pa poskušaš to premagati, ne, in v bistvu tukaj se skozi sukate in iz te moke ni kruha, no, jaz ne verjamem, da je, no, mislim, mogoče, in verjamem, da tudi vi vidite, da ni, ne, zato ste tukaj, ne, to se pravi, nista samo starša, sta starša svojim otrokom, ne drug drugemu se nekaj drugega. In drug z drugim se morate obnašati iz te perspektive, če se obnašate, recimo, kot prijateljica. Če bi Nikola bil vaš najboljši prijatelj, ki bi vam to zgodbo pripovedoval, kaj bi vi njemu povedala? Ja, malo bi bilo treba premisliti, ne. In obratno, ne. Če bi se vi dva kot prijatelja pogovarjala o tej nesreči, bi drug drugega potem tolažila, neverjetno. A prijatelji tolažijo drug drugega? Jaz ne vem, no, a tolažijo? Ali ne? Ja. Jaz mislim, da je to, no. Bom rekla, težko boste, razen tista mantra, to ni možno, ne, ampak če začneta v bistvu iz prijateljstva, mogoče bi se dalo kaj pogruntati. Kaj pravite, Tanja? A bi probala? To, da sem mama, jaz sebe imam v eni osebi, ne. Ja. Nekako si ne delim na, zdaj sem mama, zdaj sem žena, zdaj sem, ne vem. Ja, seveda, da ne, saj smo ampak vedenja, ki jih izpeljujemo, ne, so usmerjena na moža, a če ste kritična do otrok je eno, če ste kritična do moža, to je pa čisto drugo. Če otroke vzgajamo, to je eno, mislim, to je naša naloga, če vzgajamo moža, pa to ni naša naloga. Jaz v tem delim to mamo, ne. Komu si mama tukaj? In kaj si temu človeku? Oziroma, kaj je on tebi? Kaj te vzgajam? Ne vem, no. Ja, jaz tudi ne vem. No, Ja. ne vem, no. Vi pravite, da ga obtožujete, pa tudi, če mu ne rečete, v sebi ga obtožujete, ne, mislim. Jezna sem. Jezna ste. Jaz to celo sprejemam, tudi jaz to sprejemam, da nekako, da je to prav, da si jaz to zaslužim. Ja, ker vi pač pogledate malo iz druge perspektive, ker bi radi v bistvu
spremeni v to, kar se ne da spremeniti, ljudje potem začnemo gojiti občutek krivde. Nekako hočemo pokazati, da nismo tako slabi, kot zgleda, ne. Ampak to, da ste vi boljši, kot zgleda, bom rekla, to vi lahko svoji ženi pokažete na druge načine. Je ogromno takih načinov, ne, razen da v bistvu, ko se vam približa, začnete z vzgajanjem občutkov krivde. To so tudi drugi načini, ne, ampak... Samo moram prvo sebi to dovoliti. Ja, mislim, kaj si morate dovoliti? To, da poskušam biti partner pa ljubimec. Prijatelj, za začetek. Prijatelj pa... Za začetek, prijatelj, ne, mislim, ne vem, no. Če ne bi bila prijatelja na začetku, nič ne bi bilo od vajne zveze. Jaz ne vem, od čigave zveze bi bilo, če ne bi bilo tega nekega občutka, da smo na neki valovni dolžini, ne, da nekako štekamo drug drugega, da sva tu drug za drugega, ne. In jaz to, kar sem na začetku rekla, ponavadi, ko so take stvari, take grožnje od zunaj, ko se zgodijo, potem se ljudje še bolj približajo, ampak jaz verjamem, da se približajo prav zaradi tega, ker je ta prijateljska v bistvu vloga skoči in ta prijateljska vloga je tista, ki nam pomaga, da pa potem to realiziramo. Se še bolj povežemo. Tukaj nekako zmanjkuje. Ja, spet, zdaj, ko ste rekli grožnjo od zunaj, ne, jaz to vidim kot grožnjo, ne, ni zunaj, ne, sami smo si to Ja, grožnja je... odločili. Ne, grožnja je... In iz tega filma nekako, ne, bi morala res variti, kako priditi ven, ne. Vi veste, no. Morate pa, a veste, ogromno energije gre v to, kar inzistirate. Zdaj inzistirate na tem, da ne morete odpustiti, da ne morete oprostiti. Ogromno energije vam gre v to. Če bi polovico te energije porabila v to, da v bistvu poskušate razumeti, prijateljsko razumeti drugega človeka, bi bilo veliko boljše za vas, ne. Ampak jaz vam to ne morem posiliti, tega mnenja. Jaz verjamem v to, no. Vi pa boste odločila, kaj boste s tem naredila. Ja, dosti imam za razmišljati o tem, tudi kako bi, če bi mi prijatelj to zgodbo povedal, kako bi jo sprejela. Tako, kaj bi mu povedala? In tu potem prihajamo stik sama s sabo, koliko je v bistvu tega nekega potrebe po kaznovanju, v meni, ne. Ja, to je. Mogoče celo do prijatelja, ne, mislim, težko si zdaj, ampak... Ja. Da je v tem problem. Vse, kar zadeva nas, mi lahko spreminjamo. Zato je zelo pomembno, da razumemo, kaj je to, ne. Potem pa lahko spreminjamo. Ni problema v bistvu, ki ni rešljiv. Torej, mi odločamo, ne. In jaz sem prepričana, da lahko sama se bojo opravite. Ne rabite nobenega v resnici za to, ne. Mogoče kakšno usmerjanje in kakšen pogovor pa ja, ne, ampak drugače pa ne, no. No, meni se zdi, da smo pa kar malo smo zakoličili, bi rekla, ne, in da bi mogoče čas se nam izteka, ne. Bi rada od vaju slišala, s čem odhajate od tukaj. S kakšno mislijo odhajate, Nikola? Pa jaz povedal, jaz zdaj razmišljam, da tisto, kar jaz lahko naredim, je, da sebe, da se, ne bom rekel, da se neham kriviti, ker ne vem, če nisem pripravljen na to, ampak da se manj krivim in si dovolim, da poskušam Tanjo to lažiti
v tistem, kar se je zgodilo, ampak ne na način, da sprejemam to kazen. Zato se moram malo nehati kriviti. Nimam občutka, da se bom nehal kriviti, ampak to je nekaj, kar bi lahko naredil. Če poskušam kot do neke prijateljice, jo poskušam potolažiti, sam bo težko brez tega sprejemanja krivde, kazni. Ja, imamo še materijala za delo, to se ne bojim, pa bomo tudi drugič malo o tem več kaj rekli. Ne? Kaj pa vi, Tanja, pravite, s čim vi odhajate? S tem razmišljanjem, da v bistvu da spoznam samo sebe, ne? Česa sem sposobna, oziroma da spoznam samo sebe in da to na nek način, to kar ste rekli, ne, da potem lahko tudi to spreminjam, če spoznam ta svoj del, koliko v bistvu res lahko kaznujem, ne, druge v svoji glavi, ne, in koliko je to v bistvu hudo. Za vas? Ja. S kaznovanjem drugih v bistvu zato, ker imam s to osebo v bistvu, ker jo potem prečrtam iz svojega življenja, ne. Ker je potem ne sprejmem, ne morem ji, gre. Ja. Pa če bi jaz nehal sprejemati to kazen, kaj bi se, a bi tebi to bilo okej? To so neke nianse v moji glavi. Jaz ne morem reči, da Nikola, ne vem, tam boš klečal na koruzi, ne, pa ko boš 1 uro to naredil, pa bo za danes dovolj, ne. Gre za ta nek moj občutek odpuščanja oziroma sprejemanja, ne. In koliko lahko prijatelja, ne, ki se mu kaj takega zgodilo v življenju, sprejemem kot da on ni kriv, ne, in da pač tako je. Ta del moram pri sebi nekje. Vsakdo mora pri sebi pravzaprav. To je bistvo, ne. Da pravzaprav drugi ljudje ne povzročajo nič nam in mi ne povzročamo nič njim, ne. Mi pač vedenje drugega na nek način predelujemo v svojih glavah in potem to, kar predelamo, je včasih proti nam. Se počutimo slabo, včasih pa dobro predelamo, pa se počutimo boljše, ne? Ampak v bistvu mi smo nekako gospodarji svojega življenja. Če bi prečrtala tega prijatelja, potem pa bi ga ne bi imela, ampak si imela, veš, družino sem imela, zdaj pa tebe ne morem prečrtati, ne, in zdaj se moram s tem ukvarjati, ne, kako naj te ne prečrtam, ko imam potrebo po tem, da... Torej, nista prečrtala drugega kot prijatelja, ker drugače bi bila na sodišču. To bi jaz rekla, s tem bi jaz danes zaključila. Nikola in Tanja nista realna klienta, ki jih srečujem jaz v zakonski svetovalnici. Ona dva sta študenta 3. letnika programa za pridobitev naziva psihoterapevt realitetne terapije. Ta zgodba, ki ste jo tukaj izpostavila, ni njihova realna zgodba, ampak ko sta premišljevala o tem, kaj bi bilo za njih v bistvu zahtevno in kaj bi ona dva doživljala kot frustracijo v svojem življenju, potem pač s tem, da sta začela govoriti o tem, kot da se to zares dogaja, sta nekako tudi v tem trenutku bila v frustraciji. To je sicer del našega izobraževanja, temu rečemo avtentični klient in ona dva sta bila precej avtentična, kot da bi bila zares na svetovanju. Torej, tole je bila en poskus demonstracije, da vidite, kako terapevt v realitetni terapiji v bistvu se pogovarja z parom, z ljudmi, ki v bistvu pridejo zaradi svojih partnerskih težav
in seveda, da pokaže, kako parira iz teorije izbire, iz prepričane teorije izbire, njihovim različnim zaznavam situacije oziroma različnim zaznavam, izbranim zaznavam, ki predstavljajo kot svojo frustracijo v svetovanju. Toliko o tem, kaj je partnerska terapija.